Prehajam na 11. dodatno točko dnevnega reda. Kot je bilo v začetku rečeno, se po več letih zaključuje gradnja, oziroma gradnja sama se je že zaključila, zdaj se zaključuje opremljanje prizidka nadgradnje zdravstvenega doma Vrhnika, ki je potekal od leta, oziroma nekaj let, no, se je za dobre dve leti zamaknil, vendar smo zdaj uspeli to speljati, da bo dejansko ta objekt lahko zaživel. Po koncu te gradnje, ki je bila vodna strani občina, se je izdelalo to poročilo. V tem poročilju ni dejansko notranje opreme, ker to investicijo pa vodi zdravstveni dom posebej. Tako da je z naše strani zadeva zaključena, zdaj se čaka še, mislim, da uporabno dovoljenje, potem bo pa objekt predan v uporabo. Ker je pa vodil celotno to gradnjo tega zdravstvenega doma, v drugi oziroma v tretji fazi, Grega Kukac, bi prosil njega za poročilo. Pa se naredimo s to, tole, kjero? No, jaz bom... Dobar dan. Jaz bom župana popravil, ne? Jaz nisem vodil projekta, jaz sem ga nadzorval. Bil sem nadzornik v obeh projektnih skupinah, vodja projektov so bili drugi. Kot nadzornik sem nadzoroval delo projektne skupine, koordiniral projekt, reševal konflikte in pa vzel sem si eno stvar, in sicer za vsako dodatno delo, ki ga je predhodno potrdil vodja projekta, zdravstven dom, pa strokovni sodelavec na področju financ, se ga na koncu jaz pogledal, da ne bi slučajno z dodatnimi deli šli izven okvirja. Zdaj, glede na to, da je priprava 80% uspeha, se mi zdi na tem mestu primerno, da povem ključne ugotovitve nadzornega odbora občine Vrhnika. In sicer, da je bilo samo načrtovanje projekta nestrokovno, slabo organizirano, stihijsko površno in pod velikim časovnim pritiskom, in da taki projekti praviloma presegajo načrtovanje finančne in časovne okvirje, kar se je tle nažalost zgodilo. Potem, da je obstajala, nadzorni odbor je ugotovil, da je obstajala utemeljena domneva, da je namen drobljenja efektivnega prikaza obsega investicije pod 2,5 milijona za obiti postopek priprave dokumentacije, ki je za projekta nad 2,5 milijona dodatno zahtevala pripravo predinvesticijske zasnove. Ali domače ključna stvar je, da se ni naredila analiza variante. In pa tudi, da je bil kršen zakon o graditvi objektov, ker je nadzornika izbral zdravstven dom, to je uporabnik in ne občina kot investitor. To je nesam nezakonito, predvsem je zelo nenavadno. Zdaj, ko smo mi v sred druge faze prevzeli projekt, je bilo tako, da je bila podpisana pogodba s 4 izvajalci, ki so bili prej pri Asprimusu, ki šel v stečaj, podizvajalci. Med njimi smo ugotovili, da prav neke posebne koordinacije ni, eden od njih je sicer imel nalogo, da koordinira, ampak tega res ni opravljal. Podizvajalci oziroma izvajalci so bili nemotivirani. Dogajalo se nam je, da smo imeli v celem tednu po enega delavca na gradbišču. Del tega je verjetno zaradi tega, ker v prvi fazi po stečaju Asprimusa niso bili vsi plačani. Del pa tudi, da je bila ta pač izbira mogoče malo nesrečna. Član projektne skupine, ki je strokovnjak z področja gradbeništva, je tudi ocenil, da je nadzornik neustrezen, da so te koordinacijski sestanki dolgi, neplodni in da se težko kaj zmenimo. Zdaj, takrat v tistem času na občini ni bilo niti projektne skupine,
Mi smo sicer gradbeni odbor, za katerega veste, praktično ni deloval, dva člana sta odstopila. Od ljudi, ki so prej sodelovali, smo se uspeli dogovoriti za sodelovanje samo z gospodom Marjanom Možino, ki je koordiniral delo s podizvajalci in z njegovo pomočjo smo nekako potem to s temi podizvajalci, oziroma izvajalci prišli na en tak nivo, da smo začeli normalno delati. Zdaj gospode Možine tle ni, ampak njemu gre tudi zahvala, da je ta drug del prišel do konca. Zdaj, ob prevzemu projekta je gospod Župan podpisal pravilnik o projektnem vodenju, tega na občini takrat ni bilo, imenoval je projektno skupino, v katerem so bili predvsem ključna stvar strokovnjak gradbene stroke. Dokončanje te druge faze pa je prevzel gospod Matej Černetič in jaz bi se njemu posebej res zahvalil, ker je prevzel nehvaležno nalogo, takrat ni bilo lahka situacija in jo je pripeljal do konca. Zdaj ima Matej še tle, ni več, gospoda Černetič je šel. Petra mu boste vi doma povedala, da smo veseli, da je naredil. Zdaj, potem okrog druge faze, seveda dela bo treba dokončati in z muko smo jo, je to le prišlo do konca. Ena od stvari, ki smo naredili, smo izdelali projekt izvedenih del za fazo 1 in 2. Ta projekt se načeloma dela ob koncu gradnje, ampak glede na to, da ni bilo pričakovati, da bomo dobili dokumente od As Primusa, ki je bil v stečaju, ali pa tudi od vseh podizvajalcev, ker pač nekateri niso bili plačani, smo ta projekt izvedenih del že takrat naredili, tudi za fazo 1 in 2, zato da smo potem pridobili dokumentacijo, ki smo pol potrebovali, da smo dali, zaprosili za uporabno dovoljenje. Naredili smo popis izvedbe za fazo 3, to je bilo narejeno tako, da se je pač osnovni projekt se vzel, tist, ki je bilo narejen, se je ven vzel, to se pravi, tista dela, ki pa niso bila, so se popisala, ki tista, ki še niso bila narejena. V ta popis so se dale cene iz faze 1 in 2 in prišla je številka 1 432 000. To se nam zdel velik, gospod Župan ni bil nadušen na to številko. Skupaj bi to zneslo 3 241 000 oziroma povečanje napram osnovnem projektu za 801 000 €. Zdaj, vse te postavke smo tudi prevetrili in poskušali pač najdeti način, da bi iz tega 1 432 000, ki je, moram reči, prva projektantska ocena, prišli čim nižje. Še eno stvar smo naredili in sicer preverili smo usklajenost cen z razmerami na trgu. Mogoče ne veste, ampak na prvem razpisu, ki ga je potem dobil As Primus, so vsi izvajalci dali ponudbo, ki je bila večja od 2,5 milijona. Zdaj, vse ponudbe so bile zavrnjene kot nedopustne v prvi fazi, ker presegajo znesek v NRP-jih. To se jaz spomnim, smo se mi še na nadzornem odboru pogovarjali, da se nam je zdelo to zelo nenavadno. Da so dali vsi ponudniki ponudbo, za katero so vedeli, da ne more biti sprejeti. So bile tudi zato zavrnjene kot nedopustne in potem se šlo v postopek s pogajanji. In obstajala je možnost, da so se fantje med sabo kaj zmenili. In zato pač, da bi ta, mogoče, najmaj to realna, bila dvom ali ne, tako smo tudi hoteli videti, koliko to zares stane in smo dali preverbo pač usklajenosti cen na trgu. Naredili smo tudi oceno povečanja v fazah 1 in 2 in smo prišli, gospod Jereb je to naredil, ne, ker je vodja projekta, on je strokovnjak gradbene stroke in je prišel do tega, da je bilo v prvih in drugi fazi povečanje napram osnovnemu projektu 303 000 na osnovi povečanja količin in povečanja cen, pa 78 000 na osnovi dodatnih del. Zaprav faza 1 in 2 sta bila skupaj večja za 28% od osnovnega projekta. Mislim, da je bilo v pogodbi predvidenih dodatnih del za 10%. Potem smo pa šli na fazo 3, še enkrat smo prevetrili vse postavke in dobili podpisano pogodbo za 1 039 000. Pogodbo, gospod Župan je podpisal pogodbo za 1 039 000. Zdi se nam, da je razlika napram 1 432 000 tle kar velika.
Izvedba sama je šla pa v fazi 3. V redu, imeli smo tudi v redu nadzornika. Jaz sicer operativno pač nisem bil zraven, ampak kadar sem prišel na gradbišče, je bilo po 20-30 delavcev vsak dan, zmeraj, skozi, tudi potem med pandemijo. In na koncu je izvedena, dela so 1,6 milijona od tistih 1,39 milijona podpisanih. Še ena stvar se je zgodila vmes in sicer dobili smo izvršbo za višino 34.901 evra, ker naj bi občina kršila, ne vem, zakon, mislim, da zakon se piše tudi not kjer, in plačala glavnemu izvajalcu namesto nominiranemu podizvajalcu. Občina se zdaj sicer na to pritožila, ampak gospod Črnetič misli, da pač, da so naše možnosti majhne. Zdaj, če pogledamo, koliko tla je zdaj vse skupaj izvedenih del, imamo prvo, drugo in tretjo fazo. V tretji fazi se nam je zgodilo tudi za 35.000 evrov del, ki so bila izvedena v prvi in drugi fazi, pa je zdaj ta naš, to se pravi, nadzornik v tretji fazi in pa vodja projekta ugotovila, da niso bila narejena tako, kot piše v projektu. Jih je pa nadzornik iz prve faze potrdil. To smo še dodatno morali popravljati. In skupaj je zdaj to pride številka za izvedbena dela 2.842.000, pa seveda imamo to še pred tole pač izvršbo, ki nam preti. Zdaj, če gledamo izvedbena dela napram povečanju osnovnemu projektu, a ne, prvotni projekt je bil 2.480, izvedbena dela so prišla na 2.842, Zdaj, vprašanje je, kam bi prišli, če bi se nadaljevalo, tako kot se je prvi pa drugi fazi. Ampak povečanje, tako kot ga vid vodja projekta, je predvsem v spremembi količin in dviga cen fazi 1 in 2, dodatnih del v fazi 1 in 2 popravil in pa dodatnih stroškov, ki so posledica stečaja prvotnega izvajalca. Recimo, ena taka je bil tist projekt izvedenih del. Druga je bila, da od enega izvajalca, recimo kot druga vam povem, da od enega podizvajalca nismo dobili ustrezne certifikate za beton, ker pač ni bil plačan, pa ga ni hotel dati. Zdaj, te številke so gradnja, ampak uredba o enotni metodologiji za pripravo in obravnavo investicijske dokumentacije je jasna, da pač kot investicijski stroški se štejejo tudi predhodne raziskave, študije, pridobivanje dokumentacije, soglasja, nadzor, vse te stvari grejo skupaj v projekt. Na kontu se v začetku to ni primerno obeležil, tako da lahko tle v poročilu imate točno napisan, kako smo to sešteli. Mislimo, da je pa naša ocena, je, da je bila skupna investicija v gradnje zdravstvena doma presega 3 milijone evrov. To je. Zdaj, vprašanje je bilo, kaj bi bilo, če bi se pogledale variante, je bila mogoče kakšna druga drugačna. Vprašanje je, če se ne bi to obhitel. Takrat smo na občinskem svetu, saj jaz se spomnim slišali, da gre za življenja. Zdaj, jaz ne vem, gospod župan, mislim, da nimamo še nobenega programa prek ZZZS. Tako da to je, zdaj bo treba te programe dobiti in to dati v uporabo občanom, je pa sama gradnja več ali manj končana. Imamo še iz prve faze nedela prezračevanja, tako kot mogli, to smo zdaj zahtevali odpravo, napake. Dobro, mene par stvari še je, ampak ta zadnja zaključna situacija je pa že podpisana, tako da, kar se tiče formalnosti, smo to naredili. Hvala. Ok, hvala lepa. Zdaj, na osnovi tega poročila, oziroma ko bo ta objekt zelo izgrajen v dano uporabo, bomo pa dejansko šli v to zgodbo, ali smo ta objekt sploh potrebovali, ker programov novih še ni. Ne. Niti ni dogovora z soustanoviteljicama, torej z občino Log Dragomer in pa Brunico.
če so oni za širitev programov, ker to mora biti, načeloma je to pravilno, bi moglo biti to pred samo gradnjo, v bistvu že ta dogovor narejen. In na osnovi teh potreb, analize potreb, bi šli v gradnjo. Tega ni bilo, no, tako da jaz zdaj računam na direktorja, ki je takrat na tisti seji pač govoril, da je ta gradnja nujna, da gre za življenje, da bo to po hitrem postopku pač uredil. Sicer smo dali 3 milijone za po nepotrebnem v sam ta objekt. Zdaj, včasih se zgubimo v teh številkah, ne, je 2 milijona veliko, je 3 milijone veliko, večkrat v proračunu se pogovarjamo v kakšni zadeve, bomo dali 1500 evrov ali 1800, pa zgubimo pol ure, ne, v teh velikih se pa ne pogovarjamo, ker so že toliko velike številke. Bom pa dal za primerjavo, 3 milijone je to, kukor v teh projektih pa sporazumih, ki so podpisanih, stal prizidek tej šoli, prizidek Cankarjevi šoli, južna obvoznica in pa brez S3 dela, torej S2, in pa ureditev športnega parka, tega srednjega dela z bazenom. Tok je 3 milijone, ne? Tok za primerjavo. Zdaj, mislim, da je bilo to poročilo, ki je bilo dano, no, da ste ga prebrali. Zdaj tega bom zdaj odprl sklop vprašanj, če ima kdo kakšno vprašanje, zdaj možnostno se večina povedal gospod Kukac, kar za odgovor. Tako da jih odpiram prijavo na vprašanje. Prosim za prijavo. Zaključujem prijavo, torej dodatnih vprašanj ni. Zdaj pa odpiram prijavo na razpravo. Prosim za prijavo. Če date kartončke, tako da nimam očal, pa slovim. Zaključujem prijavo. Torej bi prosil najprej gospoda Viktorja Slariča. Prosim. Hvala lepa. Bom kratek. Ko sem bral to poročilo, sem se spraševal, ali se ne danes na tej seji oglasim ali ne. In zdaj po predstavitvi kolega Kukca sem se odločil, da se vseeno oglasim, čisto iz formalnih razlogov. Žal mi je, da nisem danes prinesel z sabo vseh gradiv, vseh mojih pripomb, ki sem jih podajal tudi kot član komisije, ki je bilo ustanovljeno na suho grlo. Ne, sem tam naflašal. Hvala. Sicer imam tukaj razdaljo varno do vseh. Če oprostite. Mogoče sem tudi razburjen, ko te podatke poslušam in berem. Žal mi je, da nisem prinesel danes sabo vseh mojih pripomb, predlogov, rešitev, sugestij, opozarjanj, ki sem jih dejal kot občinski svetnik in kot član komisije. In žal ugotavljam, da vse, kar sem opozarjal, vsa predvidevanja, na katere sem opozarjal, so se pokazalo kot resnična. Upam samo eno stvar, to pa je ta, da bo nekdo, da bodo povzete konsekvence in da bo nekdo za to tudi odgovarjal. Se upravičujem. Ni moje navadi, ampak očitno me ta maska pa se muči. Opozarjali smo tudi kot občinski svetniki, enako je opozarjal nadzorni odbor. Hvala Bogu in hvala Gregatu Kukcu, da je ta projekt speljal na ta način, da je oškodovanje tega občinskega premoženja toliko niže, kot bi pa sicer bilo. Toliko z moje strani. Hvala. Hvala lepa. Gospod Rčul, prosim. Hvala za besedo. Jaz tudi nisem imel namena se danes oglasiti, zato ker
ker smo slišali vse, a ne. Jaz sem, kaj sem naredil, preden sem šel na to sejo, poiskal sem sejo, na kateri smo sprejeli to gradnjo. Ne. Bil sem zelo vesel, da sem se najdel med tistimi, ki sem bil proti, itak sem vedel, da sem bil proti, žal nas je bilo samo 7 takih. Zakaj sem se zdaj oglasil? Namreč opazil sem, da je bil danes gospod Skodlar zelo skrben do projektov in bi bil zelo vesel, če bi bil to takrat. Namreč takrat, ko sem bil proti, mi je bilo očitano, da sem proti zdravju ljudi. Če se spomnite tisti v prejšnji sestavi, sem razlagal projekt, ki sem ga obiskal ravno na tisti dan, ko smo sprejemali to gradnjo, da so v Ljubljani zgradili hotel, opremljen, ki je koštal manj, kolikor je takrat koštal naš zdravstveni dom neopremljen. Tako da rekel sem takrat tudi to, da bi bilo zelo dobro, če bi občina zaposlila nekoga, ki se spozna na projekte, kajti takratni podžupan se očitno na to ni spoznal, ker če ne, ne bi brali tega, kar smo. Tako da vsem tistim, ki ste bili za, jaz upam, da vam je to danes ok. Jaz sem prav vesel, da sem bil proti. Hvala lepa. Hvala lepa. Zdaj v sklicu tega gradiva je pač predlog sklepa z moje strani. Je prišel pa včeraj tudi predlog občinskega svetnika Vida Draščka. In sicer je on že večkrat od samega začetka opozarjal, da bo treba tukaj pač ta postopek mogoče na občinski seji zaključati in pa predati inštitucijam, ki so za to odgovorne. Zatega je poslal predlog za revizijo, da dejansko pogleda vse te ugotovitve, ki so bile podane v zaključnem poročilu in pa tudi že v poročilih nadzornega sveta predčasno, ali so utemeljene ali niso. Tako nekaj, jaz nisem strokovnjak, lahko kot svetnik sem pač opozarjal, da je marsikaj pravilno, še enkrat nisem strokovnjak z tega, ne to ugotovijo strokovnjaki, ne povejo, da se ta zgodba tako ali drugače konča. Je pa to šola tudi za mene kot trenutnega župana in pa naslednje župane, no, da se mogoče projektov tako ne vodi. Ker je prišla predlog za tole revizijo, vi ste dobili, mislim, da včer po elektronski pošti. Zdaj, če ga niste prebrali, če se strinjate, a ga preberemo kot predlagatelj, da ga, so ga prebere na glas, to bo gospod direktor prebral, da to, kem potem bi pa se strinja s predlogom sklepa, torej, da svoj predlog bomo maknil in dal na glasovanje vaš predlog. Predlog to za revizijo, če bo ta sklep sprejet, se pač občina naročila revizijo, tako kot že v preteklosti, s temi izhodišči, ki so istočnice za revizorja, s tem, da revizor v samem času postopka revizije, ko ugotavlja, lahko kakšno zadevo vrže, da niti ni smiselna, oziroma lahko predlaga pogled v drugo zadevo, ki je pač mi nismo opazili. Prosim gospoda direktorja, da prebere tekst za revizijo. Ker je projekt zdravstvenega doma Vrhnika zdaj zaključen in so dejstva znana, je to pravi trenutek, da občinski svet občine Vrhnika tudi skladno s priporočilom nadzornega odbora občine Vrhnika imenuje izvedenca spodaj navedeno nalogo. Prvič. V svojem poročilu številka 9001/4/2018 z dne 14.9.2018 je nadzorni odbor občine Vrhnika med svojimi ukrepi predlagal tudi sledeče. Tako nadzorni odbor občine Vrhnika predlaga občinskemu svetu občine Vrhnika, da imenuje izvedenca, ki bo opravil revizijo projekta skupaj s finančno analizo morebitnih alternativnih variant izvedbe projekta ter tako ugotovil ali zavrnil morebitno negospodarno ravnanje z javnimi sredstvi oziroma njihovo oškodovanje. Konec navedka.
S tako revizijo bomo ugotovili, ali bi lahko bila sledenjem zakonodaji in priporočilom nadzornega odbora občine Vrhnika in preveritvijo dodatnih variant že sama zasnova zdravstvenega doma Vrhnika lahko občutno cenejša. Drugič, v svojih poročilih številka 921/2017, 4-01, z dne 4.7.2017 in 901/4/2018 z dne 14.9.2018 je nadzorni odbor ugotavljal in opozarjal, da obstaja utemeljena domneva, da je načrtovanje projektov na občini Vrhnika stihijsko, da so projekti predragi, neučinkoviti in negospodarni in da presegajo načrtovane finančne in časovne okvire zaradi nesledenja strokovnim metodologijam. Konkretno je za projekt zdravstvenega doma Vrhnika nadzorni odbor ugotovil, da je bilo načrtovanje projekta nestrokovno, slabo organizirano, stihijsko površno in pod velikim časovnim pritiskom. Na 18. seji občinskega sveta je nadzorni odbor občine Vrhnika ponovno opozarjal na prakso slabe priprave in vodenja projektov in sicer povsem neobvezno, celo predlagal odlok odločanja o predlogu spremembe načrta razvojnih programov za projekt nadgradnja zdravstvenega doma. Nadzorni odbor je bil namreč mnenja, da bi imelo dosledno izvajanje njegovih priporočil že opravljenih nadzorov, vsekakor pozitivne učinke tudi na izvajanje v tem konkretnem primeru. Nadzorni odbor občine Vrhnika je v svojih poročilih podal tudi ustrezna priporočila, ki pa se niso upoštevala, čeprav to veleva zakon o lokalni samoupravi. Tako naj se preveri in oceni, ali je povečanje stroškov napram prvotnemu projektu v sami fazi izgradnje posledica slabe priprave projekta in neupoštevanja priporočil nadzornega odbora občine Vrhnika in ali bi se le tem povečanjem bilo moč izogniti. Opredeli naj se tudi odgovornost odgovornih oseb z občine Vrhnika. Iz priporočila v zgradnji zdravstvenega doma Vrhnika je namreč moč sklepati, da bi bilo takega povečanja stroškov v fazi 1 in 2 lahko za več kot 400.000 evrov. Vrednosti zaradi sprememb količin in dviga cen 303.221,47 evra, dodatnih del 78.559,47 evra, popravil del 35.006,30 evra. Ob skupni povečani vrednosti izvedbenih del 1.800.167,98 evra. Torej je bilo v fazi 1 in 2 povečanja za več kot 28%. Tretjič, v poročilu o izvedbi projekta je navedeno, da so popravila napak v fazi 1 in 2 v fazi 3 znašala 35.006,30 evra. Preverjena je se, ali je bila pri tem kršena zakonodaja in se preveri odgovornost nadzora. V poročilu je navedeno, da je občina Vrhnika prejela izvršbo v višini 34.901,76 evra, ker naj bi s plačilom glavnemu izvajalcu namesto nominiranemu podizvajalcu kršila zakon o javnem naročanju. Preverjena je se morebitno odgovornost odgovorne osebe za ta izplačila, potem ko o izvršbi presodi sodišče. Petič, dejstvo je, da zdravstveni dom Vrhnik uporablja občani treh občin, da je občina Vrhnika 66,16% lastnik zdravstvenega doma Vrhnika, da skupni stroški investicije presegajo 3 milijone evrov in da je investicijo financirala samo občina Vrhnika. 28. člen odloka o ustanovitvi javnega zavoda zdravstveni dom Vrhnika pravi, na podlagi sklepa o delitveni bilanci premoženja prejšnje občine Vrhnika na dan 31.12.1994 med občino Vrhnika in občino Borovnica, ki sta ga občinska sveta sprejela leta 1997, ter sporazum o razdelitvi premoženja občine Vrhnika na dan 31.12.2006 med občino Vrhnika in Log Dragomer, ki sta ga župana podpisala junija 2007, zagotavljajo ustanoviteljice za materialne pogoje in razširitev dejavnosti, ki se zaradi posebnosti teh dejavnosti izvajajo na enem mestu in za katerega nesporno ugotovijo skupni interes, deleže v razmerju 66,16% Vrhnika, 18,5% Borovnica in 15,34% Log Dragomer. Preveri naj se, ali se je s tem, da je občina Vrhnika 100% financirala projekt nadgradnje zdravstvenega doma Vrhnika,
kršen odlok o ustanovitvi zdravstvenega doma Vrhnika in ali je bila odločitev o 100-odstotnem financiranju investicije za občino Vrhnika gospodarna in kako je bila taka odločitev sprejeta. V primeru, da se ugotovi, da bi se morala investicija deliti na tri občine, je namreč moč domnevati, da je proračun občine Vrhnika oškodovan za več kot 1 milijon evrov. Preveri naj se tudi morebitno odgovornost odgovornih oseb na občini Vrhnika. Hvala lepa. Sedaj dajem pa na glasovanje predlagani sklep, kot sem rekel, svojega umikam. Ja, v redu, najprej sklep prerob, potem pa vložitev glasov. Predlagani sklep, občinski svet občine Vrhnika se seznani s poročilom o projektu nadgradnje zdravstvenega doma Vrhnika in zahteva celovito revizijo projekta, kot sledi v tekstu za revizijo. Lepa obrazložitev v glasu, se je javil gospod Kikal, prosim. Hvala za besedo, pa hvala vsem vam za tak dramatični nastop. Ja, dogaja se marsikaj. Prejšnje dva mandata smo našo občino resnično civilizacijsko popeljali v preteklost. Lovili smo čarovnice z ene druge strani na drugo, zdaj se ta zadeva obrnila. Da se razumemo, ne nasprotujem nikakršni reviziji, podpiram jo, zelo priporočljivo. Bi si pa želel, da kakšne stvari premaknemo na bolje. Zakaj sem danes, ko je prej gospod župan sicer omenil Skodlarja, ampak tudi jaz sem nasprotoval v javno-zasebnemu partnerstvu, v tistih dokumentih so odlične nastavke, da se zgodba ponovi. In v odgovoru, ki sem ga dobil za investicijo oziroma kakorkoli temu rečemo za močilnik, smo na istem. Zelo podoben začetek. Zato prosim, ko boste uvali druge tako, kot je, ne vemo, bivši župan tudi koga kam prijavil, da se dela po pameti, ker revizija lahko pove tudi kaj drugega. Jaz si želim, da gre Vrhnika po 10 letih kakšen korak naprej, ne pa, da bomo stopicali v letu, da nam rekel, katerem. Vsekakor pa, revizije so dobrodošle, ali je potreben tak dramatičen nastop, pa vi presodite, jaz mislim, da ne. Hvala. Ok, hvala lepa. Tudi namen revizije je zaradi tega, da se pač zgodba preseli iz občinskih svetov, ali se zaključi, ali se preseli kam drugam. Torej, dajem na glasovanje, kdo je proti reviziji, pri tem sklepu, kdo je zdržan, vsi ostali za. Hvala lepa.